par svoje opravi. Takole pet balonov, od tega en zadetek. Dalej šel mimo. Dalej šel mimo. Še ena. In dalej šel mimo. En zadetek za prvi par, bomo videli, če bo šlo drugemu paru kaj boljše. Opa. Oba sta šla mimo. Še tri balone dobi drugi par, da vidimo, če bo uspelo. Ne gre. En zadetek, dva, dva zadetka. V redu je, zaenkrat vodita. Zdaj lahko prehitite vam samo še dekleti. In jaz se to skoraj ne dvomim. Opala, dalej šel predaleč. Bravo, prvi zadetek. Še tri balone dobiš. Drugi zadetek. Splošni fajt. Da bodo imeli še naši gledalci kje od tega. Tam na oni strani se hihitajo. Hopla! Hopla! Vsi, ki ste sodelovali v tej nagradni igri, pridite po nagrade. Vsi ostali, ki ste še z nami, pa še malo